Papež Aleksandar VI je na predvečer vseh svetih povabil 50 izbranih kurtizan, ki so nastopile čisto gole. V Vatikanu. A si napisal seznam? Cirih je dekadenten. Vse sva že prediskutirala. Najbolj intrigantni so mi Adamiti, to je bila najsvobodnejša družba, kar si jih lahko predstavljaš. Kaj bo z njim? Ej, pomeri vam Adamita, je. Oče mi je zapustil nabito pištolo Napoleon Lepage, jaz pa nimam pojma, kako se jo izprazni. Po življenju se mi sami dokoli, še se znamen, da se dokončal. Kako se že imenuje tvoj tečaj v Cirihu? Kaj? Zem za bankiže? Ne, že spet. Ja, že spet. Izdala si najina študentska leta. Vi ste pisatelj. V firmi smo zjutraj imeli probleme z načrtom misije. Z načrtom misije? Ja, podatkovne baze. S čim se že ukvarja? Skrbim za preskrbo z energijo pri napajalnih vezih. Zraven hladilnik. Nekaj, ko ste že našla, parkiram sem na dovozu. Zraven je lopatka, s katero lahko bolje očistite sadno maso. Sadna masa se vidno zelo prime. Obožuje vas okove z ingvarjem, korenje. Ne, ti obožuješ ingvarjem, korenje. Jaz pijem čisto normalno čaj v filter vrečka, sicer pa nima veze, kaj pijeva za zajtrk. Odločilna faza se zame začne jutri popoldne, ko se bo Hajruk 1 povezal z drugimi sateliti. Zakaj pravzaprav gre? Kozi popem bütel ne teče Elba, ampak Alster. Tvoji sateliti so se pa zmotili. A ne bi bilo boljše, da se ti upelješ do Romi? Zakaj boš tukaj? Lahko odstopiva od menjalne pogodbe. Glede na katastrofalno stanje tega stanovanja bi bilo to čisto upravičeno. Včasih sva šla dvakrat na teden plesa. Roman je odličen plesalec tanga. Nisem zaposlena v banki. Delam z različnimi bančnimi uslužbenci. Vodi duhovne tečaje za bankirje. Ruter jo je rekel škatla. Ona je rekla škatla. Gre za ravnovesje. Za trening intuicije, gibalno, meditacijo... Ne, drdraga. Raj povejo, kot stvar izvira. Niste srečni. Vidim to. Dovolj!